V enoti Žabjak doma upokojenca Ptuj so pred dnevi delavnico izvedli mobilni heroji. Gre za izvajanje neformalnih usposabljanj z področja digitalnih kompetenc za starejše nad 55 let. Namen delavnice je spodbujanje digitalne vključenosti prebivalcev Republike Slovenije. Preko mobilne učilnice želijo doseči tiste starejše, ki se običajno ne morejo udeležiti ali teže dostopajo do usposabljanj digitalnih vsebin in izobraževalnih virov. Prihajamo iz Ljudske univerze Velenje. V sklopu tega projekta izvajamo usposabljanja za uporabo tablic, računalnikov in pametnih telefonov. Skratka, poučujemo starejše od 55+, podajamo vsa potrebna znanja v smislu delovanja teh naprav, potem tudi tehnična pomoč pri uporabi naprav, potem uporaba zdravstvenih storitev oziroma bomo rekli javnih storitev, SIPAS, nova e-osebna izkaznica, potem tudi vse to, kar je vezano z ZVEM-om, a ne zdravstvene storitve, skratka vse podrobnosti začetne uporabe in pa seveda nadaljevalne uporabe pametnih telefonov. Cilj usposabljanj so pridobivanje in krepitev osnovnih digitalnih kompetenc, spodbujanje zanimanja za uporabo digitalnih tehnologij in varno rabo spletnega okolja ter promocija in ozaveščanje o pomenu digitalnih tehnologij in o prednostih ter izzivih, ki digitalizacija prinaša sodobni družbi.